Ko sva se odločila za zamenjavo postelje, sva dobila veliko, veliko pohval glede Lektusa. Ja, predtem sem se prebujala kar z bolečinami v križu. Veliko sem prepevala po noči in bila na petah, tako da ja, te bolečine so se pojavljale in ko sem se naspala, v bistvu ni bilo boljše. Odkar pa imam Lektus, se naspim, spočita in bolečin v hrbtenici ni. Vodno posteljo Lektus bi priporočila vsem. Celotna ekipa Lektusa je super, zelo sem zadovoljna bila in s svetovanjem, kot tudi z montažo. Vedno bolj se zavedam, da je spanec zelo pomemben, da človek lahko funkcionira. Tudi, če greš samo športat, se moraš dobro naspati. In zato je vodna postelja Lektus enkratna, na njej se res spočiješ. Kar mi je še posebej všeč pri vodni postelji Lektus je to, da se lahko uležem v toplo posteljo in da ne rabim pol ure, da se mi segrejejo noge. Ja, higiena je res na prvem mestu, ampak pri vodni postelji Lektus je to zelo enostavno. Prevleka je pralna, enkrat letno dodamo tekočino za vzdrževanje in to je to. Ja, pač na vodni postelji Lektus pač lebdiš, ne, in nič te ne tišči, telo se lepo prilega ležišču in res je top. Ja, pri vodni postelji Lektus najbolj cenim to, da se dejansko dobro naspim. Na vodno posteljo Lektus sem se navadila takoj. Že prvo noč sem super spala.